Kaj vas je spodbudilo, da ste pričela pisati knjigo, ki si ji dali naslov Modrosti in skrivnosti za ohranjanje mladosti? Vidite, tukaj v začetku knjige so 3 imena. 3 imena mojih ljubic, mojih punčk, za katerim sem se mogla na nek način odpovedati. In takrat nisem vedela, kaj naj dam in kako naj kaj povem, kar vem. In mi je prišla na misel, da lahko napišem knjigo zanje. Bolj, ko se je razvijala ta ideja, bolj je prišlo na dan, da lahko pišem ne samo njim, da lahko pišem vsakemu. Imam toliko bogatih vsebin in da tako enostavno pišem, da bi to lahko bilo darilo za vsakega. In ko me je prijatelj vprašal, kaj pa tvoja ciljna publika, sem rekla vsak Slovenec. Enostavno je to tako iz srca prišlo in ena taka potreba. Videla sem, kako svet tone, kako ljudje tonejo v nezadovoljstvu, v agoniji, v bitkah za biti boljši, v tekmovanjih. Takrat sem se odločila, da bo to knjigica, ki bo lahko pomagala vsakomur, mladim in starim, predvsem pa tem mojim punčkam. To pomeni, ste izhajala iz svojih izkušenj? Absolutno. V knjigi sem napisala v uvodu kratek življenjepis, ki sem ga seveda mogla malo lepšati, da ne bi bralec že v začetku padel v depresijo. Opisala sem svoje otroštvo dosti na kratko, ker ne rada filozofiram, pa ne vem, koliko veliko pišem. Tukaj so strnjeni citati, povezani na celoto, ki so se utrnili v meni v trenutkih prisotnosti in zato imajo svojo moč. Niso prišli meni iz glave, ampak so prišli skozi mene. Ko sem o določenem problemu začela razmišljati, se je to zgodilo. In to sem zbirala, objavljala na Facebooku, dokler mi niso bralci iz Facebooka rekli, začni ustvarjati knjigo, to pa ni kar tako. In ko je bila knjiga napisana, se je v momentu najdel 5000 prijateljev na Facebooku, ki so me podpirali in me še podpirajo in vedno bolj. Tako da imam že nove ideje za nove stvari in prav srečna sem, da imam toliko bogato domišljijo, pa da v meni nekaj, kar me sili pomagati ljudem. Da ni to biznis knjiga, da je to prva pomoč, ali pa ne prva, tudi zadnja. A so tudi vam pomagali ljudje in se že sedaj želite na nek način to vračati, ko ste bili sama v stiski? Kako ste lepo vprašali. Točno to. Sej, kdo ti bo pa pomagal, izgubljeni duši na tem svetu kot nekdo, ki ve. Je pa težko najdeti, v bistvu moraš zaslužiti, da bi srečal takega človeka, da bi srečal prebojenega človeka, da bi srečal človeka, ki mu verjameš, ki veš, da govori svojega srca, ki veš, da iz sočutja govori, ki veš, da ima željo pomagati. Absolutno, najbrž še vedela nisem to, kar sem me zdaj vprašal, šele zdaj ozaveščam, da je to, da je to na nek način odgovor ali pa zahvala tudi njim, ki jih ni bilo malo. Ampak kaj je bilo tisto v življenju, ki je bilo glavno gonilo oziroma spodbuda, da ste, nekaj ste že omenila, da ste začela to pisati in katerim delom oziroma katerim poglavjem ste dala poudarek? Knjiga je povsem pozitivna in poudarek je na tem, kako se rešiti bremen, kako se rešiti težkega nahrbtnika preteklosti, težkega nahrbtnika potlačenih negativnih čustev. Kako najdeti izhod v lahkost bivanja, kako najdeti smisel v zrelih letih, kako ne nehati uživati življenje pri 60-ih ali pa pri 70-ih, kako ne umreti, preden vam zatisnejo oči. Torej pomeni, nikoli ni prepozno?
Absolutno, absolutno. Nikoli ni prepozno. Vi ste sedaj pripovedovala o tem lepem delu življenja. To pomeni, da ste predtem imela precej nelepo življenje, mogoče še celo kakšno depresijo, in ko sem pogledal vašo knjigo, imam občutek, da je to ta vaša knjiga eno lepo vodilo, kako stopiti iz tega objema depresije. Pa še kako poznam te stvari. Trpljenje iz prve roke, skrajno. Ko nimaš več, ne vidiš več smisla, ko ne vidiš več rešitve, ko ti zdravnik že da pečat, da boš do smrti na zdravilih. Tista obdobja so bile kar, bom rekla, krvava. To ve samo tisti, ki je to preživljal. Ko sem jaz enkrat zvedla, da je možno pozdraviti depresijo, za katero mi je bilo rečeno, da ne bo šlo, ker ni bila običajna depresija, tam je bilo diagnoze, še pa še. Takrat, ko sem jaz zvedla, ki je meni človek rekel, da je ozdravljivo to, v tistem trenutku sem jaz rekla, če je to eden naredil, bom jaz naredila. In sem bila prepričana in sem vse pustila in se posvetila samo temu, kako rešiti svoje življenje. In kako ste ga začela reševati? Reševati, tako da sem hodila od človeka do človeka. Po celem svetu sem iskala rešitelje. Sem iskala informacije, sem iskala ljudi, ki so dihali zadovoljstvo, ki so bili to, kar so govorili, ki niso govorili z glave, ki so mi povedali svojo energijo, so me učarali. Takrat pa ni bilo sploh več vprašanja, niti denarja, niti časa. Našla sem, gremo do konca. Ja, ampak vendar, iz kje ste črpala to močno energijo po ozdravitvi? Kje mislite, da je prihajala? Iz tistega, da jaz za druge, jaz moram nekaj narediti za druge. Ne, če imate vi motiv, da boste ozdravili zase, ne boste. Ko imate pa vi višji motiv, višji cilj, jaz sem hotela to narediti za druge. Jaz sem hotela pokazati ljudem, da se da. Predvsem svojim bližnjim. Jaz sem hotela, čeprav mi ni dosti uspel, jaz sem hotela upanje dati, jaz sem jim hotela povedati, da je meni dobro. Da ne bi še zaradi mene trpeli, že tako je bilo. Čez vse trpljenje. In to mi dal tako moč, zato res predlagam vsem bolnim, ta cilj ne se vzamejo. Ne naredijo to za svoje otroke, ne naredijo to za svoje starše, ne naredijo to za svet. To je v bistvu dobro za nas in za druge. Absolutno, in takrat ste vi s tako odločitvijo je človek podprt z vseh strani. Jaz se čudim, kakšne ljudi sem jaz vse najdla. Kakšne nebeške trenutke sem doživljala. Ampak to mi je bilo kar nekako dano. S tisto odločitvijo jaz to moram narediti za moje. Takrat si ti dvakrat podprt. Pri vsakem projektu, če ti delaš sam zase, ni tistega žara, ni tiste nabitosti. V bistvu ste zaživela na novo, v bistvu ste zaživela svoje življenje. Svoje življenje sem zaživela, ampak sem pa res dolg časa rabila. Moram reči, najbrž sem bila v takem breznu, da sem zato toliko časa rabila, ker nekateri to malo prej naredijo. Jaz sem to iskala 45 let in to je šlo zelo počasno. Najprej sem se mogla pozdraviti, potem pa še naprej iskati srečo. Jaz sem rabila do normalnega stanja, do zdravega človeka leta in leta. Ampak potem, ko sem okusila, da je zmeraj več in da je tle sploh ni konca, da se ne ustavi iskanje. In da vsakič je lažje, vsakič je lepše, vsakič si sam lažji, vsakič si bolj dostopen ljudem, bolj si odprt, bolj si razumeš, sočuten postaneš. Mislim, to je tako čudovita pot.
da je vsakmu priporočam, tudi tistemu, ki ni toliko trpel, ampak ne trpi toliko sam, tisti bo težji tako drastično odločitev sprejel. To pomeni, marsikaj sedaj vidite, čutite in slišite, kar prej niste. Absolutno, absolutno. V takem stanju, ko človek odpre svoja čutila, ko odpre oči, ima razširjen pogled. In kako bi bil sam, če pogleda okrog sebe in žvrgoli in zeleni in otroci igrajo in življenje bruha, če imaš odprte oči. V bistvu, darila, čudeži so vse povsod, sam odpreti treba oči. To pomeni, da sedaj v jeseni življenja doživljate svojo lepšo obliko mladosti. Ja, meni ta jesen življenja kar ne gre v račun. Ne gre, ne? Ja, že kar je beseda, za mene je to kar pomlad. Jaz bom imela skozi pomlad, naredila si jo bom, oziroma si je že več ali manj narejena, se mi zdi, čeprav se do smrti dela. Ja, užitek je živeti v zrelih letih, imeti cilje, uresničevati svoje sanje. Še toliko stvari imam, da včasih moja domišljija tako daleč zapelje, da sem res presenečena nad tem, kaj vse lahko še naredim. No, zanimiv je ves odnos do starosti. Ja, ker jo sploh ne doživljam. Jaz ne vidim, mislim, izgubljena sem tako, kot vsak človek pri teh letih. Ampak jaz tega ne vidim kot nekaj ogrožujočega. Jaz prej vidim, da je to zame lahko eno kras. Jaz ne vidim to pri nobenemu, da je to nekaj motečega, razen pri tistih, ki to skrivajo. Takrat pa je moteče. To pomeni, treba to nekako sprejeti s svojimi občutji. Absolutno, človek. Kozmetična delavnica je doma, nasmeješ se in smeh poceni je, oziroma zastonj je. Pa enostaven, v teh letih ne moreš biti lep, če ni nekaj toplega iz tebe nasije, če nisi nasmejan, če ni... Ampak pomembna je notranja lepota tudi. Veselje, absolutno, sej. Če se na silu smeješ, to ni prav smeh in to vsak otrok vidi, vsak človek to takoj vidi, kdaj blefiraš. No, sedaj pa še nekaj besed rečiva o knjigi. Pripravljate se na izdajo oziroma po natisk knjige, ki bo pa tokrat tudi v angleščini išla, je tako? Ne, prvič zdaj pričakujem ponatis, nova knjiga bo pa v angleščini, oziroma ta ista v angleščini je pa že tudi pripravljena za tisk. In kje lahko se dobi ta vaša knjiga? Jaz sem videla, da so kar dost, oziroma niso dost zapolnjene knjigarne z njo. Jo pa lahko vsak naroči na moji Facebook strani, jo lahko vsak naroči po telefonu, brezplačno dostava je, brezplačna embalaža je. V meni nekaj takega, da rada kaj poklonim. No, potem pa povejte svoj naslov, pa telefon. Telefon je 051 341 727. Pa ime pa priimek? Marija Orel sem. Iz kje? Iz Radovljice, Gradnikova 101. Hvala lepa za pogovor. Hvala vam. Prijetno je bilo.